Pozdravljeni, pa pogledamo, kako luč deluje z novim stikalom. Luč prižgem tako, da kliknem stikalom naprej. Z nadaljnjim klikanjem naprej povečujem jakost vse do tretje stopnje. V četrto stopnjo svetilnosti pridem z dvojnim klikom naprej. Z dodatnim klikom naprej pa v peto stopnjo. S klikanjem nazaj zmanjšujem jakost vse dokler se luč ne ugasne. Lahko pa tudi neposredno skočim v četrto jakost svetlobe, in sicer z dvojnim klikom naprej. Prav tako lahko na hitro ugasnem luč z dvojnim klikom nazaj. Stanje baterije preverim s klikom nazaj. 1, 2, 3, 4, 5. Luč je 5-krat utripnila, kar pomeni, da so baterije povsem polne. Luč ima dve skupini ledic, in sicer skupino za razpršeno svetlobo in skupino za usmerjen snop. Privzeto se luč prižge v kombinaciji razpršene svetlobe in usmerjenega snopa. Lahko pa izbiram obliko svetlobe, in sicer tako, da pridržim stikalo naprej ali pa ga pridržim nazaj. Pri tem izbiram, ali bo svetila razpršena svetloba ali kombinacija obeh ali pa usmerjen snop. Ne glede na izbiro, ostaja poraba baterije enaka. Luč ima tudi varčen način, ki ga prižgem tako, da pri ugasnjeni luči pridržim stikalo naprej. Prižgal se je varčen način. V tem načinu je svetloba zelo šibka, tako da lahko luč neprekinjeno sveti 14 dni ali več, seveda s polnimi baterijami. Ima tudi pozicijski način, ki ga prižgem tako, da pridržim stikalo nazaj. In luč začne utripati v enosekundnih intervalih. To je primerno za označbo pozicije na hribu ali v jami, poraba baterije pa je zanemarljiva. Utripanje ugasnem tako, da kliknem nazaj ali naprej. Tako, preden luč pospravim, jo je dobro zakleniti. To naredim pa tako, da pri ugasnjeni luči nekoliko dlje pridržim stikalo nazaj. Luč je 3-krat utripnila, kar pomeni, da se je zaklenila. Sedaj, če klikam naprej, nazaj, kakorkoli, luč samo utripne, ampak se ne prižge. Odklenem jo pa tako, da hitro kliknem naprej nazaj ali pa nazaj naprej. Čisto vseeno. Bom kliknil naprej nazaj. Luč se je prižgala v prvi stopnji svetilnosti. Luč omogoča tudi blokado tretje in četrte stopnje svetilnosti. To naredim tako, da pri ugasnjeni luči pridržim stikalo naprej, dokler se ledice ne ugasnijo. Tako, zdaj so se ledice ugasnile, kar pomeni, da so blokirane četrta in peta stopnja svetilnosti. Prva dela, druga dela, tretja tudi, četrto pa ne morem. Četrto stopnjo odblokiram tako, da ponovim postopek. Pridržim stikalo naprej, dokler se ledice ne ugasnijo. No, zdaj je odblokirana četrta stopnja svetilnosti. Dvojni klik, prižgala se je četrta stopnja svetilnosti. Peto stopnjo svetilnosti odblokiram tako, da ponovim postopek. Pridržim stikalo, počakam, da ledice ugasnijo. Sedaj imam zopet na voljo spet vseh 5 stopenj svetilnosti. Četrta, peta. Tako, preden pospravim luč, jo zaklenem. Pa pogledamo, kako luč dela z eno na pol prazno baterijo. Odvijem pokrov. Vzamem baterije, dam eno na pol prazno noter, lahko jo dam spodaj zgoraj, čisto vseeno je. Zavijem pokrov. Tako.
tem, ko sem menjal baterijo, se je tudi luč odklenila, tako da zdaj dela povsem normalno. Najprej preverimo, kakšno je stanje baterije. Klik nazaj. In dva. Dvakrat je utripnila, kar pomeni, da je baterija že precej prazna in je v bistvu zrela za polnjenje. Vseeno pa bo še kar nekaj časa svetila. Poglejmo, kateri načini delujejo. Prva stopnja dela, druga tudi, tretja tudi. Četrta pa ne več. Četrta samo utripne in se spusti nazaj na tretjo stopnjo svetilnosti. In bolj, ko bo baterija prazna, manj stopenj svetilnosti bo na voljo. Na koncu bo na voljo le še varčen način. In ko je baterija tako prazna, da sveti samo še varčen način, jo je treba čim prej napolniti. Tako, to je to. Hvala za pozornost in večna luč naj vam sveti.